te nas vrte tega. Kakšni novici pa se odpirajo gradbišča, znamo je, da to je en krajši predor, po neki logiki človek je rekel, najprej se bomo lotili, najdaljši, kako to gleda poteka. Znamo je tudi, da v dolini Višice so specifične razmere, nekaj čas stopa, kako se to vpliva. Že pri oddaji ponudbe, vsake primere so podelati, niso vsa napadna mesta,